V nedeljo obeležujemo svetovni dan kronično vnetnih črevesnih bolezni in obeležili ga bomo tudi pri nas. Z nami v studiju predsednica Društva kronično vnetnih črevesnih bolezni, gospa Mateja Saje. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni vi in pa vsi gledalci televizije. Torej imamo svetovni dan kronično vnetnih črevesnih bolezni. Kako ga bomo obeležili v Sloveniji? Prav je, da povem, da se dan kronične vnetne črevesne bolezni obeležuje po celem svetu, v 50 državah, po 4 kontinentih in od samega začetka obeležitve, že pred 9 leti, je v to obeležitev udeležena tudi Slovenija oziroma Društvo za kronično vnetno črevesno bolezen. Pri nas ga bomo obeležili v soboto, 18. maja, letos v Ljubljani. Sam dogodek bo potekal tako, da bomo v dopoldanskem času izvedli strokovno predavanje na temo o vlogi vitamina D in kronične vnetne črevesne bolezni. Popoldanski del bomo namenili ogledu živalskega vrta in pa pohodu od živalskega vrta do centra Ljubljane. V centru Ljubljane bomo delili tako turistom, kot tudi državljanom Slovenije, ene zloženke o naše bolezni, o ozaveščanju, o tem, kakšni so znaki naše bolezni in potem ob 20. oziroma 21. uri, ko se bo naredila noč, ko se bo malo stemnilo, seveda odvisno je od vremena, bomo v vijolično barvo, ki je tudi barva obeležitve svetovnega dneva, osvetlili Mesarski most v Ljubljani. Zakaj je to tako pomembno, da obeležujemo svetovni dan kronične vnetne črevesne bolezni? Bolezen kljub nekako napredovanju večjemu številu obolelih še vedno ni dovolj prepoznana, zato se trudi tako Evropsko združenje, kot seveda tudi slovenska društvo, zato, da se bolezen čim bolj prepozna, ozavešča se v njej in da je to globalna akcija po celem svetu. In kakšen slogan letos spremlja to akcijo? Letošnji slogan na pobudo Evropskega združenja je, kar je nevidno, naj postane vidno. S tem želimo sporočiti, da kljub temu, da nam na zunaj ni videti, da smo bolani oziroma imamo težko oziroma najtežjo bolezen sodobnega časa, smo lahko na notraj zaradi bolezni zelo prizadeti in imamo hude težave s svojo boleznijo.